1. maj praznik dela, toda ne za udeležence polfinala pokalnega tekmovanja. Delovni dan tako tudi za vijoličasto četo, ki je tokrat v rumeni opremi popoldanski termin praznične srede namenila dvoboju v Kranju. Na igrišču pa vse prej kot praznično, prav nasprotno, do 13. minute je bilo že 1:1. Prvi obetavnejši situaciji sta se končali z goloma. Vodstvo mariborske ekipe iz lepo izpeljane akcije, ko je Milec z desne strani podal do Smrekarja, ta je na robu kazenskega prostora odložil žogo za Ibrahimija. Sledila je njegova takojšnja podaja do Mezge, ki je poskrbel za učinkovit zaključek in za prvi del dragocenega kapitala za povratno tekmo prihodnjo sredo v Ljudskem vrtu. Podobna zgodba pa še na drugi strani. Prva konkretnejša akcija je tudi gostiteljem prinesla gol. Prvi del naloge je opravil Đurković, po uspešnem preigravanju podal do Bubanje in ta je spretno usmeril žogo v mrežo. Dvojni udarec je dal tekmi novo dimenzijo in po dveh hitrih golih se je kljub sopari, ki je oteževala razmere za igro, nadaljevalo živahno dogajanje. Predvsem s priložnostmi pred domačim golom. Po dolgi podaji Vilerja je Berić pravočasno krenil za žogo, prišel do udarca, nameril mimo vratarja, vendar žoga mimo leve vratnice. 1:1 v izločilnih dvobojih pomeni odlično izhodišče, toda izbranci Darka Milaniča se s tem razpletom niso zadovoljili. Bili so aktivnejši tudi v nadaljevanju tekme. Več časa so preživeli na nasprotni strani igrišča, bili bližji drugemu golu. Med nekaj zaporednimi akcijami je bil vratar Pelko na preizkušnji. Smrekar je tako v enem izmed poskusov spravil žogo do Mezge, a je strelec vodilnega gola v ponovitvi vaje nastreljal vratarja. Centimetri so manjkali za novo vodstvo v 53. minuti. Berić je bil ustavljen s prekrškom in omogočil prosti strel z obetavne razdalje. Vlogo izvajalca je prevzel Milec, žoga pa od prečke ob tla in ostalo je 1:1. Enak razplet tudi po udarcu Cvjanovića, ko je domači vratar z nekaj težavami ukrotil žogo. In kot se v nogometu pogosto zgodi, po pobudi in živahnejšem dogajanju na eni, se je mreža zatresla na drugi strani. Tokrat sta napadalca Triglava zamenjala vlogi. Podal je Bubanja in Đurković je s spretnim preigravanjem pred golom spravil žogo čez golovo črto. 2:1 za Triglav, veliko veselje med domačimi privrženci za upanje o zmagi. Toda bila je ena tistih tekem, ko se vztrajnost mora obrestovati. Iztekala se je 90. minuta, še vedno pa je ostalo dovolj časa, da je bil trud poplačan. Z izenačenjem na 2:2 za spodbudno izhodišče pred povratnim dvobojem prihodnjo sredo v Ljudskem vrtu. Po podaji Ibrahimija je Tavares, obkrožen med igralci Triglava, natančno zabil žogo v mrežo in poskrbel za prvi korak k uvrstitvi v finale pokalnega tekmovanja. To vemo, da pomeni veliko doseči izdelke na gostujočem terenu, igrišču. Jaz verjamem, da je to dober obet pred povratno preizkušnjo in jaz verjamem v ekipo, tako kot verjamemo vsi, da je to rezultat, katerega lahko v Mariboru potrdimo in se vrstimo v finale. Povratni dvoboj bo torej v sredo, 8. maja v Ljudskem vrtu, predtem pa sledi še ena vrnitev v Kranj, v soboto na prvenstveno tekmo. Za nas zelo pomembna tekma, vemo tudi zakaj. Borimo se za ponovitev lanskoletnega uspeha. Fantje so dobro pripravljeni, fantje vejo, zakaj se gre, tako da komaj čakamo sobotno tekmo.